najprej naj povem, da kot verjetno veste, smo včeraj v Slovenski demokratski stranki vložili predlog, da se omenjena preiskovalna komisija v svojih raziskovalnih ambicijah, ki jih ima, razširi še na en brezplačnik in sicer tednik Dobro jutro. Zakaj? V Slovenski demokratski stranki namreč menimo, da bi ta širitev raziskave pokazala, da imajo predlagatelji te preiskovalne komisije enaka merila za te tri brezplačnike. Predvsem pa bi takšno sprejetje našega predloga resnično pomenilo, da tem predlagateljem komisije gre za transparentno delovanje in ne zgolj politikantsko raziskovanje omenjenih dveh časopisov, ki v tem obdobju oziroma že kar dve leti in pol sploh ne obstajata več. Dejstvo je, da brezplačnik Dobro jutro, ki vsak teden v velikem intervjuju in še v raznih posamečnih člankih gosti tako ali drugače ljudi oziroma predstavnike vladajoče koalicije, vsebuje znotraj svoje vsebine oglase podjetij, v katerih ima država neposredno ali pa posredno več kot 25% delež v kapitalu in družb, v katerih imajo te družbe večinski delež. Zato po našem mnenju obstaja resen sum, da so posamezni nosilci javnih funkcij več kot očitno vpleteni v financiranje tednika Dobro jutro in to tako, da zlorabljajo svojo politično moč oziroma vpliv. Verjetno ni potrebno podrobno razlagati, kako naj bi to potekalo. Vsi, ki smo danes tukaj prisotni na tej novinarski konferenci, vemo, kaj je bistvo vsake preiskovalne komisije po zakonu. To je odkriti odgovornost nosilcev javnih pooblastil. Smatramo, da je to potrebno ugotoviti ne samo v primeru slovenskega tednika, ne samo v primeru brezplačnika Ekspres in mi v Slovenski demokratski stranki nimamo nič proti temu, da se to razišče, ampak trdno stojimo na stališču, da je potrebno to preiskati tudi v primeru brezplačnika Dobro jutro. Zato mogoče ni odveč, če si zdaj zastavimo tudi vprašanje, zakaj so se pravzaprav telekomunikacije prejšnjo leto iz gospodarskega ministrstva selile na Ministrstvo za visoko šolstvo, znanost in tehnološki razvoj pod okrilje ministra za visoko šolstvo gospoda Gregorja Goloviča. Pa moramo vedeti, da takrat je marsikatera tudi koalicijska stranka, pravzaprav največja koalicijska stranka temu nasprotovala. Verjetno se je to zgodilo tudi zaradi nadzora financiranja brezplačnikov. Jasno je namreč vidno, da se v njem pojavljajo oglasi prav največ iz področja telekomunikacij oziroma podjetij, ki se ukvarjajo s to dejavnostjo in ki so seveda v državni lasti. In še več, največkrat se znotraj tega tednika seveda pojavlja stranka Zares in pa minister Golobič. Težko bi sama verjela, da gre zgolj za splet na ključi, tako kot recimo v aferi Baričevič, kjer so nas tudi skušali spretno nam prikazati, da LDS-ova sprega, to je vse samo in zgolj na ključje. Naj omenim, da so v svoji argumentaciji predlagatelji preiskovalne komisije zapisali, da gre pri obeh brezplačnikih, tako Ekspresu kot brezplačniku Slovenski tednik za prikrito agitacijo, oziroma da je šlo za prikrito agitacijo desne politične opcije z namenom vplivati na volitve. Ampak, če dejansko se predlagatelji te komisije opirajo na ta argument, potem bi bilo dobro, da bi bili toliko transparentni in imeli enaka merila za vse in tudi pogledali, kaj lahko potem rečemo za brezplačnik Dobro jutro, ki se sploh ne gre niti prikrite agitacije leve politične opcije, ampak kar odkrito agitacijo. Predsednica,
ki vodi parlamentarno komisijo našega predloga o razširitvi, se pravi, da se to razširi tudi na dnevnik Dobro jutro, brezplačnik ni dala niti na glasovanje, čeprav je naša zahteva izpolnjevala vse poslovniške pogoje. Vse je bilo določeno v skladu s 64. členom poslovnika. Jaz sem kot članica te komisije predsednici to tudi jasno povedala in po mojem mnenju, glede na to, da imam kar nekaj tudi sama parlamentarne prakse in sem tudi predsednica komisije, bi morala delovati v skladu s poslovnikom in dati takšen sklep na glasovanje oziroma rešiti dnevnega reda na glasovanje, pa tega ni storila. In lahko rečem, da potem njena argumentacija, da ni bila pobuda dana v skladu s 6. odstavkom 64. člena, je čisto sprenevedanje in kaže predvsem na to, da očitno koalicija ne želi razpravljati še o brezplačniku. Dobro jutro. Zakaj? To vedo sami najbolje. Lahko pa rečem, da bi vseeno pričakovala tukaj nekaj dobre volje tudi strani koalicije, da bi dejansko, če so se že tako natančno lotili svojega dela, preiskovali tudi ta brezplačnik. Glede na to, da predsednica komisije ni dala niti na glasovanje tega sklepa, naj jasno povem, da bomo v Slovenski demokratski stranki seveda dobro razmislili o tem, kaj ne sploh še kot predstavniki stranke počnemo v tej komisiji, ki je po našem mnenju očitno zgolj politikantske narave, ki se ukvarja z dvema častnikoma, ki jo več ni. Naj pa še enkrat poudarim, sama sem edina predstavnica opozicije v tej preiskovalni komisiji in danes sem glasovala za sklep, ki ga je predlagala predsednica komisije. Glasovala sem o tem, kako bo delo potekalo v komisiji, glasovala sem tudi o tem, koga vse se bo povabilo na zaslišanja. Se sama nisem proti temu, da se raziskuje ta dva brezplačnika. Moram pa reči, da me pa iskreno moti način oziroma odnos, da se tako preprostih zahtev, ki izpolnjujejo vse poslovniške pogoje, ne da niti na glasovanje. To pa je problematično. Zato bomo seveda mi razmislili o nadaljem sodelovanju v tej komisiji, ampak kot že rečeno, nič nimamo proti preiskavi teh dveh brezplačnikov. Prav je, če je bilo karkoli narobe v zvezi z njima, da se to preišče, razišče, ampak potem imejmo merila za vse enaka, tudi za brezplačni tednik